Živio. Živio, jaz sem Gidi Kozjek. Tukaj sem v Zlati jami, kjer delam z mojimi prijatelji rodovno posest po Nastasiji. Zdaj bi vam povedal, da sem bil žrtev psihiatričnega nasilja z prisilnim zdravljenjem z strupi, kot so Haldol, Risperdal, Apaurin, Abilify. Zlagani sodni spisi isto v mojemu primeru. Zmontiran proces, da upravičijo po 39. členu zakona o psihiatričnem zdravljenju praktično lahko zaprejo vsakogar. 39. člen zakona o psihiatričnem zdravljenju je kršitev vseh možnih človekovih pravic. In na psihiatriji se še noben ni pozdravil tam. Zadržujejo visoko inteligentni ljudi, doktorje znanosti, odvetnike, veleposlanike, predsednike strank, duhovno prebojene ljudi in jim jemljajo kri in s to krvjo zganjajo črno magijo in še zastrupljajo z psihoaktivnimi strupi. Tako da veste, kje smo, najdete nas, javite se, jaz sem tudi žrtev psihotroničnega orožja. To je tehnologija stara 50 let. Čez mostove in delajo samo more. Ta tehnologija je dostopna, dokumentirana s patenti na spletu, stare 50 let. Zelo poceni se jo da dobiti praktično za par 100 evrov, lahko vsaka sosed, soseda s tem orožjem sprav v norost in v samomor. Tako da pasta, ni vsak glas, ki ga dobite od Boga, lahko idete v obveščevalne službe. To so naše izkušnje, moje izkušnje in imajte čiste misli, pa javite se, kaj nam, da se združimo skupaj in ustavimo te kriminalce. Ajde, živimo.